dejansko pisali ta izhodišča in seveda enotno stališče poziv vsem, ki danes niso prišli, da to storijo čim prej in seveda, da že jutri nadaljujemo z usklajevanji za socialni dialog, ne samo, da bi dosegli rok, ampak tudi rešitve, ki jih Slovenija še kako potrebuje. Za danes pa najlepša hvala. Naslednja seja Ekonomsko-socialnega sveta je v četrtek. Ob 15.30 je pa to nadaljevanje 215. seje. Tako, še enkrat hvala lepa za udeležbo.